pa pravi, da nisem več glasni. No, danes bom pa vlog, če nimate nič proti, malo drugače začel. Ne? Spet sem šel na službeno pot, pa tokrat vam bom prehranil vse tiste vzletanja, pristanja, pa letališča, pa tako naprej, pa bom raje kar takoj pokazal, kje sem. Sem na dirki Formule 1, prvič v življenju in to v Monaku. Da pa malo razložim ozadje, tudi to je zelo preprosto. Renault letos praznuje 40. Obletnico sodelovanja v Formuli 1. In če sem čisto iskren, moram reči, da sem izjemno ponosen na to, da je Komotar Minuta eden izmed 30, okrog 30 medijev globalno, ki so bili vabljeni na ta event. Kar se pa razgleda tiče, ja, ne vem, no. Jaz mislim, da dost boljši sploh ne more biti. I'm a very happy guy. Doma razložim tole našo lokacijo, ne. To, kar vidite spodi pod mano, je štartno-ciljna ravnina. Proga tukaj zavije v prvi ovinek, ampak hkrati smo pa dost visok, da vidimo konc koncu tudi, ne vem, bom prav pokazal par ovinkov tukaj le preden pridejo dirkači spet na to štartno-ciljno ravnino. Moro, stari, no, pa pravi, da nisem več glasni. Vsega je to, da se sploh ne moram nehat smejat. Drugač pa, veš kaj je to, le? Čepki za ušesa in če mene prašaš, ne? Ne to, kar tukaj ostane. Malo sem zatišja poiskal, če je to sploh možno. Hočem sam reči, da je malo sladko kisna situacija, ker ne bom mogel biti tukaj v nedelo, ko bo dirka. Ampak tako je za prvič tudi prosti trening v četrtek. Jaz se še kar režim, pa že pol ure poslušam tole. Pa mogoče malo statistike, jaz upam, da me slište, no? A me ne slište? Reče statistike, drži si Renault do zdaj odeležil krepko čez 330 dirk, na 35 so zmagali. Pa še nekaj je res, ne? Renault si lasti en tak dost pomemben mejnik tega športa. In sicer takrat, ko so se pripeljali v Formula 1, so samo pripeljali tudi Turbo 1. Zdaj bom pa nekaj težil, da bom raj še malo živo. Prekinitev treninga? Ne, ni več prekinitev. So šli že nazaj ven, ampak Ken Williams se je razlepo tam pri kazinoju. Zdaj pa malo sprememba lokacije, na vrsti so malo drugačne formule. Mim grede, vidiš tega Rolsa zadi, tabelca monaška nič nič ena, ne? To verjetno ne pomeni nič drugega kot Royal Family. Mislim, kdo drug ima lahko tako tabelco, no? Daj mi bo en. Kaj tazga tudi recimo lahko vidiš v Monaku, ne? Recimo Chirona za plus 2 milijona evrov. Zajebavaš. Stavili smo se v boksih Formule Renault, to je manjše tekmovanje z 10 dirkami na leto tukaj v Evropi, po 30 dirkačev oziroma 30 avtomobilov na vsaki dirki. No tukaj v Monaku jih bo štartal samo 28, ne? To je pa zato, ker je štartna ciljna ravnina zavita in to pomeni, da 28. avto, to zadnji, še vid loči tiste, ki označijo štart dirke, 29. pa 30. pa ne več. Mogoče še eno zanimivo dejstvo glede teh Renault formul, ne? Ravno kar smo zvedeli, da je 50-60% dirkačev, ki danes voz Formula 1, imeli takšno ali pa drugačno izkušnjo s temi malimi formulami. Tako da so odpeljali sam par dirk ali pa par sezon. Zdaj, te formulce so zanimive, ne? Ampak jaz sem ravno kar najdel nekaj, kar je meni osebno še bistveno bolj. Veste, kaj je to? So mi dosti jasno povedali, da ne dam telefon raje hitro nazaj v žep, ne? Tole tukaj je namreč ta nov Megane RS. Vrnemo. Džaba je ta prava kartica, ne, če te vse noter nas pustijo. Vse v redu, prišli skos. Spet smo se ustavili, en palc je šel gor, en dol, aha. Evo, gremo. Evo me, noter sem. Sem jim tegale pa tudi ne morem kratko, ne, brez da bi posnel. Lepo ropočejo, veš, ko grejo full gas, po ciljni, pa pol braking, pa v desno. Padli smo pa direkt pred Renaultove bokse. Zdaj, če ne smem posneti pa objaviti tega, kar vidim, lahko pa povem, kaj vidim, ne. In sicer, mehankar je pridne kamravljice, ne, trije, štirje so na tleh, ne, dva riftata pa brskata po kokpitu, pa še ne,
6-7 jih je v zadju in vsi pripravljajo dirkalnike za naslednji trening pa za kvalifikacije. Ravno kar nam je en inženir tukaj prenojo razložil, koliko enih informacij steče čez koliko enih ljudi, zato da dirkalnik lahko potem deluje usklajeno pa da vse stvari štimajo tako kot morajo. Veš kaj dirkač na stezi, imaš tukaj notri v boksih eno veliko ekipo z ogromno računalniki, super zmogljivimi, ki analizirajo, preverjajo vse podatke, ki jih dirkalnik pošle nazaj v bokse. Pa ne samo to, hkrati imaš še v razvojnem centru še eno ekipo, ki dodatno analizira še dodatne podatke in potem ti vsi podatki zberajo na enem mestu. No in če temu dodaš še eno preprosto dejstvo, da ima potem vsaka ekipa tudi trenutno še eno posebno ekipo, ki je zadolžena samo zato, da posluša, kaj se dogaja v drugih ekipah, kakšne strategije pripravljajo. In šele zatem se potem oblikuje končna strategija, ki jo bojo uporabili na dirki ali na treningu in tako naprej. In to, kar sem ravno kar povedal, je samo vrh ledene gore stvari, ki se dogajajo med treningi, dirkami in tako naprej. Mislim, mind blowing, res. Ma zdaj rekli, ali pa Force India, ne? Pa je kolega Dušan Lukič iz avtomagazina Dor povedal. Ni tako malo hecen, ne? Da imaš ta privilegij, da lahko dirkaš v dirkalniku Formula 1, sam mora biti pa pink barve.